Pozdravljeni v novem vlogu, ludiki, kaj dogaja? Sigurno ste zdaj čakali na toti vlog, kaj se je zgodilo. Zakaj ne, tako fokusira. Hajo. Kaj se je zgodilo s Kikijom, cel razbit sem. Enega hejtera sem srečal na ulici, pa me je tako shejtal, pa sem ga res razbil nazaj. Njega sem v bolnico spravil, še zdaj se bori za življenje. Jaz sem pa samo potolčen. Ne, dejansko, padel sem po ne morem se svet. Evo, tisto, ko ste videli, da sem se zjutraj zbudil, tisto je bilo 2 dni nazaj. Nisem mogel takrat videa posnet za te, ker sem imel grozne glave bole. Slabo sem se počutil, evo, se zdaj sem tudi zatečen, skrastavi celi pol face. Ampak, kul tuk sem vrije, da lahko povem zdaj zgodbo, ker sigurno pričakujete, ker na Instagrami ste me obnorili z temi vprašanjami, kaj se mi je zgodilo, ampak večinoma vas je mislil, da sem se stipal z kom. Ampak vas moram razočarati, da to pač ni bilo Stipo se to. je, samo ne tako ste vi pričakovali. Stipal sem se, ja. Pa ni za sanjo, pa z ničem, ampak dobesedno za štajngami. Kiki se lepo spravi trenirati oziroma dviguje osnovne uteži. Lepo dvigujem, treniram, da bo Kiki imel mišice, tako Kiki hujša. Malo sem pretiraval, pa mi je vsekalo tule gor v glavi, ker sem se presilil, mi je vsekalo tule gor, verjetno živ, da je verjetno vseko mi živec v glavi, spustim teži dul. Mi je slabo prišlo, se mi je začelo motiti, jaz grem googlat, vrže od straha, tisto, kaj sem se presilil, mi je poknala žilica v glavi, grem googlat, pa dejansko googlam simptome, kaj bi bilo to, pač, da sem dvigoval ful te težke uteži, mi napiše, da je možnost, da ti pokne žilica v glavi. Vidim slike, celo kako se žilica pokne, pa se razlije Kri kri po glavi, pačka. po možganah in jaz sem bil tak, oh, Sanja, mrtvi mi faca, slabo mi je, moram iti vunta na luft. In sem šel vunta na luft, tule spredaj pred štenge, sklonil sem se direkt pred štenge, slabo mi je bilo, zmotlo se mi je. Veste, kako je, ko te se ti zmoti, ko ti slabo prije hudo, tako vse vijolično vidiš, pa se ti naenkrat tunel tako zoža, pa vidiš tako malo pikico. In jaz sem si predstavljal, da mi je res poknila žila v glavi, me je ta hudo Panika ga je. prestrašilo, panika oziroma panični napad, ne vem, kaj je to bilo. No in tistem jaz letim zadaj ven, ne, ker sem videla, Ja. da je resno in ga vprašam, če pač pokličemo njegova dva starša, da bi šel zdravniku in on meni reče, ni jih doma in v tistem se skotali dol, kot da bi hotel narediti preval. Pač prvo se je tako malo zazibal na eno roko, pol se je pa samo skotalil in je narejal, Pozvolite ne. za to. Od tod naprej še moram jaz povedati. Ok, preval Še scenarijo. Ja. Z moje perspektive, kako je to izgledalo. Stemnilo se mi je, tema, samo vem, da sem se naprej nagnal in tema. Ja. Tema. Nikoli v življenju tega nisem doživel, ampak popolna tema. Jaz dobesedno Spat je šel. spat sem šel. Samo naenkrat se čujem zadnji Sanjo. Kristjan! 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 Rešilca kličite! Jaz se pa dvignem. Sanja, pusti me spat. Dobesedno jaz sem si predstavljal, da spim na pojštri. Samo dvignil sem se, takle gor sem se dvignil ven, pa sem pogledal po podi. Vse krvavo. Vse krvavo, Luža kri krvi. lila, luža krvi. Samo dvignil sem se v krivi. Pa sem tako, a ja, te pa nismo v pojsti, ne, Ah, spim. bejšno. Sanjo, čujem, ko me preskoči dol, leti mimo mene. Kristjan, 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 verjetno je šla Ne. klicat rešilce, ne. In pol, jaz se dvignem, gledam, se jaz nisem tu bil. Kaj jaz delam tu? In jaz grem dobesedno v šok, grem cele štenge gor nazaj, kri, vse lije za me, naj gor po štengah. Grem gor nazaj po štengah, gledam levo, desno, kaj se je zgodilo? Pol mi klapne v glavo, po štengah si človek padel. Ti si treniral prej, žilica ti je poknala v glavo, zletel si dol po štenga, you're gonna fucking die! Dobesedno to mi je bilo v glavi. Samo po štenga sem šel dol v garažo, pivno sem si facal, moje so prišli glih kaj domov, Sanja je z nekod preletila cela Pa objokana, češ da je kaj to treba v pa še, bolnicu iti, stoji. čaki še, čaki še, Okay. da treba v bolnicu iti, jaz moje mame rečem, sprvo se je, mislila se hecam, kri vse posod, vsi so se začeli panični brit, klicati so začeli rešilca, ja, vsi so bili objokani, vsi so mislili, da me umrl za tega, ker pač vsi so vedeli, da jaz treniram in rad pretiravam, da mi je žilica poknala v glavi, ker to sem tudi rekel, sedel sem se dol, prišilec je prišel, rešilcu smo vse povedali, odpeljali so me v bolnico, ampak na v bolnici so me dali na slikanje, hvala Bogu, z mojim možganem je čisto vredi. čisto vredi. Nič ni narobe, dobene krivi, samo pač potolčen sem hudo, nos sem si skozi zlomil, nič ni narobe, tudi jaz nosom, tule gor na glavi imam tudi neki udarec hudo močni. V glavi imam, kiki je živ in zdravi, zdaj pa še te iz sanjene strani, kako je to izgledalo, bom vam bo povedala. No, pač jaz sem zdaj začela tam, ki sem pač, ko smo Ja. prišla, ne, začela zgodbe.
No, gledam, in ja, in on se je tako počepne na štengah, in meni reče, ja, ne moš moja dva klica, ker jih ni doma. In tistem se on tako malo zaziba, in sem jaz mislila, pač, ker me večkrat zajebava doma, jak je, da se pač zajebava, ne? Ampak toliko se je pač dejansko prekucno, toliko je naredil 3-4 prevale, pa ko ga je zradiralo, jaz bila sem tako, kaj se dogaja, kaj se je zdaj zgodilo, jaz sem samo belo videla, samo belo, sem videla samo paniko, kukura, sem začela gre, nisem vedela, če naj grem nazaj gor, te rešilce klicat, ali ne, letim naprej, gledam, jaz letim, derem, kličte rešilca, prije njegova oma, ven se v njo derem, kličte rešilca, ona tako ni vedela, kaj naj. Pa ne, da bi sama je, rešla. Poslušaj, ja, ne, in potem sem pogruntala, da bi bilo najboljše, da jaz pokličem, ne, in se obrnem, in vtisnem, ko sem se jaz obrnala njega, zagledam v garaži, si pil nad kri. In mi ni bilo jasno. He's not dead, no! Ja, tako so nisem ni dead, pač. In ga jaz vprašam, ja, kaj ti veš, kaj se ti je zgodilo? On mene gleda, se te klepil na kri, ko? Skup si padel. Ha, ko? Pač ni bel, ne? In tistem se jaz obrnem, okej, treba je klicati rešilca, valjda dead je zmeden, ne? In vidim, da prijeta njegova dva domu in pač pol smo skupaj klicali rešilca in se ga odpelali in ja. Ni bilo fajn, ni bilo fajn. Ja, 4 ure sem bil pol v bolnici, so me na opazovalnici, pač so me preslikali celega, na konc koncu, hvala Bogu, ni bilo nič, ne. Samo praske, tablete sem dobil, pa doma obvezno počivanje, vse, glava me še kar razbija, non stop tule noter čutim, dejansko ne toliko tu, kot tule, gor, ko sem vsekal z glavo dol, dobil sem knockout sem dobil, blackout, popolni blackout. Samega sebe knockoutiral. Ja. To so rekli pol, ker mi smo mislili, da je on nezaves padel, ampak bolj so povedali, da v bistvu se mu je samo zmotilo, ampak s tem, ko je on padel na prvo štengo, ko je žgal po štengi, se je nakautiral samega sebe. In jaz sem že mi zdaj smela vse tisto glaviš. Ka bo zdaj, če je on umre, kar me je otroku povedala, ka bo, več vse mi je šlo. Ja, pa Lukas je bolj to videl, ker Lukas je bil zravno. Jaz sem se začela dati, Kristjan, in v tistem, ko sem se jaz drla, je verjetno mali prišel za divuna, ampak nisem ga takoj opazila, koliko sem ga opazila, sem valjda mu rekla, ne gre malo not počakati, ampak bok ve, kak dolgo je že tam stala. Lijem, Igor se špila Minecrafta, Lukas je pa zdravno bio. Samo pa. Lukas še zdaj ponavlja, kako vidi te štenge, pa... Atipum. Ja, reče Atipum, Atipum in ga je hudo strah. Ampak dobro, lej, je bilo, kaj je bilo, pa hvala Bogu, da smo odneso z najmanjšimi poškodami, ja. Kaj je možno, ampak glava pa boliko zdora. Problem bi nastal, recimo, če bi on stal pa indirekt padl dol, ne? Te bi si verjetno čist glavo razbil, ampak ja, ker si pa naredil pre... Hvala Bogu, sem se počepil, pa se prevalno, ja. Ja. Tepoh delat. A, ti si šel, tepih si šel delat. Ti si pa videl, ne? Ja. On je pa tepih delal, majka si. Voda malo. Nisem se stepo. Žal, ludeki, nismo se stepli. Ne zaradi sanjega OnlyFansa, ker to ste mi pisali. To ste mi pisali, kiki se je stepo. Ja, da se z nekim dedom stepo. Ne, če bi se stepo, bi tisti bil mrtev. Tako da, ludeki, hvala ste gledali. Ni bilo vloga. Bomo posledek malo vlog. Uživajte, ko sem jaz pozdravil, prije novi vlog. Uživajte, fajn se mejte. Fajn se mejte, veliko se smejte. Ajde, uživajte. Radi se mejte. Ajde, čau. Kiki family razpad. Ajde. So now, that a